Prišla je, padla preden in rekla: Gospod, pomagaj mi. Matej 15:25. Misel. Pogosto v tem norem svetu, polnem vojn, bolezni, negotovosti in trpljenja potrebujemo pomoč. A kje dobiti to pomoč? Tako kot Kananka, moramo tudi mi priznati, da je Jezus Božji sin, vsemogočni, ki je pomagal mnogim ljudem in ki je še vedno pripravljen pomagati vsakomur, ki kliče k njemu. Moramo tudi priznati, kdo smo, priznati, da brez njega nimamo rešitve, da smo samo v njem več kot zmagovalci, predvsem pa moramo, tako kot Kananka, verjeti. Njena vera je bila tolikšna, da je celo Jezus rekel: O žena, velika je tvoja vera. Verjeti moramo, da je naš Bog isti včeraj, danes in bo za vekomaj. Upite Gospodu in priznavajte, kdo je On in kdo ste vi. Kličite v veri in vam bo pomagal. Molitev. Gospod, vem, da bom le v tebi našel pomoč. Samo ti, Gospod, me lahko rešiš hudega dne. Samo ti imaš moč, da zdraviš in rešiš. Kar je človeku nemogoče, je mogoče Gospodu. Zato te prosim, pomagaj mi. V imenu Jezusa. Amen.